Hit Radio Center, Top Hit Novice. Dobar dan, z vami sam, dokler me ne ujame klon z motorko. Tina Maze bo prenehala razmišljati o slovesu. Zaradi klonov bo treba na kolektivni dopust. Čaka nas 14 dni jamranja. Tina Maze, edina Slovenka, ki mora Gorenko jesti na skrivaj, nam bo danes povedala, kar že vemo. Naredila bo poslovilca. A Tina bo v naših srcih zavedno, ker je bila vrhunska smučarka, ker je bila zmagovalka in predvsem, ker je bila, za kar smo Slovenci najbolj hvaležni, policistka, ki ni pisala kazni. V Sloveniji je vse več klovnov smešnih zacrkant od straha. Zaradi prave epidemije grozljivih klovnov so v bolnišnicah do nadaljnega prepovedali obiske rdečih noskov. V nedeljo bodo nekateri bencinski servisi odprti 25 ur na dan. Uro bomo premaknili na zimski čas. Zato nikar ne pozabite premakniti ure in vsaj 14 dni nakladati, kako ste zaradi tega zjebali, fuk in utrujeni. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.